Učina Medvode je pred letom in pol pristopila k uresničevanju vizije, da postane tudi trajnostno mobilna občina, da postane prijazna vsem obiskovalcem kot tudi svojim občanom. In prva točka, vstopna točka je gotovo železniška postaja, ki je do takrat bila v precej klavrnem stanju oziroma ni bila urejena, ker je to glavni vstop v mesto Medvode, ker je to točka prvega stika tako turistov kot naših občanov, se nam je to zdelo tudi simbolno zelo pomembno dejanje. Naša pobuda, naša misel je bila predana slovenskim železnicam, oni so v njej videli nek potencijal, oni so v njej videli uresničitev ene nadgradne povezovanja z lokalnimi skupnostmi. Skupaj smo pristopili, uskladili pogodbo in v tem letu izvedli tudi vsa dela. To pomeni, da je občina vložila v ta objekt okrog 60 000 evrov, poskrbila za zunanjo ureditev, za zasaditev, za kolesarnico, za fasado in za ureditev turistično-informacijskega centra. Kako bo v praksi to sodelovanje zgledalo? Danes je bil podpisan tudi sporazum, ki je nekako podlaga za čim bolj intenzivno sodelovanje. Namreč dejstvo je, da Ljubljana vsako leto dobiva večje število turistov, tudi želja nas pri mestnih občin je, da prav s slovenskimi železnicami, s turističnimi vlaki, s ponudbo, z oglaševanjem pripeljemo katerega izmed teh turistov tudi pogledati lepote Medvod. Verjetno ste vi pridobili kakšne nove prostore s tem najemom, ne? Gre za najem, ne? Gre za najem, torej vsa sredstva, ki jih je občina Medvode investirala v samo zgradbo, so na nek način poračunana v najemnini za turistično informacijski center, ki smo ga predstavili iz druge lokacije Semkaj. Gotovo je to najbolj primeren prostor, kajti gre za eno vozlišče vseh potniških struktur, tako avtobusnega kot železniškega prometa. Kaj ste se v pogodbi obvezali kot občina? Kot občina se nismo obvezali nič posebnega, gre za to, da smo dogovorili, katere prostore koristimo, kakšni so pogoji koriščenja, kakšne so naloge našega javnega zavoda Sotočje. Hkrati so slovenskimi železnicami podpisali tudi pogodbo o prodaji kart, kot je bilo rečeno najprej za interni trg, potem pa verjamem, da še v letošnjem letu tudi za zunanje relacije, torej za relacije z železniških povezavcem zunaj države. Koliko pride najemnina? Najemnina je trenutno brezplačna, ne bom trdil, ampak mislim, da skoraj za 10 let. No, to je pa ugodna zadeva. Jaz mislim, da smo se prijetno srečali tukaj v boji. Se pravi, za občino gotovo, pa tudi za same slovenske železnice, ki ti vedno sem mnenja, da je bolje, da stavba živi, da se v njej nekaj dogaja, noter se pa dogajajo, se pravi, stvari, ki so nekega javnega pomena. Torej, kjer jih izvaja občina, kjer jih izvaja javni zavod, da tukaj res skušamo zadovoljivati čim večje interese občana. Hvala lepa, vaše cenijo ime in priimek. Nec, smo le župan občine.